In tri krake raztegnemo. Imeli skoči! In tri krake raztegnemo. Tako, odlično! Ena majhna šabica na kampu jeseni. Boš moral gospodič držati tole in v drugi roki tole. A je to črka K? Ja! Jo, super! Čakaj, aha, in črka A. Evo, gospodič, ti pa takole primi. A je prav? Ja! Ali še A, okej? Kaj? Aha, imam svinčnik, imam svinčnik.